Pozdravljeni, moje ime je Mina in zaupala vam bom našo rešitev pri težavah v logistiki. Imate tovor in morate v kratkem času najti zanesljiv in ugoden prevoz? Ali pa ste transporter in ste preobremenjeni oziroma premalo plačani? Vam v pomoč smo ustvarili rešitev, ki je enostavna za uporabo. Prihranite čas, zaslužite več in poiščite preverjene partnerje. Pridružite se Clever Cargo in skupaj bomo spremenili prihodnost logistike. Clever Cargo. Get things moving.